Na fakulteti za vede o zdravju Univerze na Primorskem je ponovno zadišal zdrav zajtrk, tokrat s prazničnim vonjem po cimetu. Simpatično ekipo, ki nam je zaupala tudi nekaj receptov, smo ujeli med pripravami na kulinarično razvajanje. No, ker se prazniki bližajo in vemo, da je praznična hrana včasih malo preveč obogatena, smo se z Lucijo odločili, da bomo naredili prazničen zajtrk na zdrav način. Odločili smo se, da bo glavna sestavina cimet za vse oboževalce cimeta, tako da cimetove rolice so prve na jedilniku. V bistvu za cimetove rolice najprej v posodici segrajamo mleko, zraven sladkor in sol. Med tem časom pripravimo kvasni nastavek, torej kvas, malo sladkorja zraven, zato da kvasovke vzhajajo, ter toplo vodo in mleko. Nato pa, ko se ta raztopina ohladi, umešamo jajca v kvas in ta ohlajeno raztopino fajn premešamo, nato postopoma dodajamo moko in maslo. Dobro pregnetemo, da je taka fajna masa, da ni preveč lepljiva, ne preveč trda. Pustimo vzhajati na 20 do 30 minut. Nato razvaljamo, v bistvu odvisno od količine, razvaljamo take pravokotnike iz testa, namažemo z maslom ter nadevamo nadev iz orehov, rjavega sladkorja in cimeta. Zavijamo rolice, premažemo z jajčnim premazom in damo peči v pečico na 180 stopinj. In ker niso vsi oboževalci sladkorja, smo tudi se odločili, da bomo naredili jelko na bolj tak pizza način. Za to testo prav tako pripravimo kvasni nastavek z toplo vodo, mlekom in sladkorjem. Med tem časom natihtamo moko, damo več polno zrnate in malo bele, zato da ni preveč zbito testo. Ko se kvasni nastavek shaja, ga umešamo v moko, dodajamo maslo, dobro pregnetemo, spet, da ni preveč pacasto in ne preveč trdo testo, ga pustimo shajati. Nato pa testo razdelimo na dva dela, ga oblikujemo v krogle, nato razvaljamo v grobi obliki jelke, premažemo najprej z paradižnikovim pelati, dodamo šunko in oziroma mi smo dali piščančje prsa v ovitku ter sir z manj maščobe, damo še drugo plast razvaljenega testa, ga razrežemo in potem zavijamo, da je v obliki jelke. In damo pečico na 180 stopinj Celzija za 20 do 30 minut. Brez tega ne gre. Vsekakor pa pri pripravi prazničnega zajtrka ne smemo nikakor pozabiti na čežano. Torej jabolka operemo, olupimo in jih razrežemo na manjše koščke, damo v lonec in damo zraven majhno količino vode, dodamo cimet in pa po želji lahko malo sladkorja ter v bistvu dušimo, kuhamo, dokler se jabolka ne razpadejo. V teh dneh si lahko torej privoščite zdrave priboljške brez slabe vesti. Uživajte v dobri in zdravi hrani, odlični družbi in majhnih stvareh, ki vam in vašim bližnjim rišejo nasmehe na obraz.